Okoljsko odgovorni v Dobrniču. Krška nuklearka se je na stresnih testih odrezala dobro. Spodbuda k dojenju. Lepo pozdravljeni. Na strehi podružnice Dobrnič, ki deluje v okviru osnovne šole Trebnje, so slavnostno namenu predali 44-kilovatno sončno elektrarno. Projekt je potekal po sistemu javno-zasebnega partnerstva. O tej potezi so na občini Trebnje razmišljali že ob obnovi in dozidavi podružnične šole, pravi tankašnji podžupan. Ja, od te investicije pričakujemo zmanjšanje stroškov obratovanja podružnične šole. Seveda je bil pa tudi povod te investicije v tem smislu izkoriščanja zelene energije. Sončna elektrarna bo proizvedla približno 48 megavatnih ur električne energije na leto. To zadostuje za oskrbo 12 gospodinjstev, oziroma na leto bo prehrana približno 29 ton izpustov ogljikovega dioksida, kolikor bi ga po proizvodnji takšne energije proizvedli tradicionalni energetski viri. Zasebni partner, ki je do zdaj postavil že več kot 250 sončnih elektrarn v Sloveniji, je streho šole v Dobrniču najel za 25 let. Mi smo pripričani, da se bo pa celotna investicija povrnila, to se pravi, nam kot investitorjem v nekih 6-7 letih. Seveda pač dobičke bomo po vso nadaljnje obdobje delili z občino Trebje v tem dogovorjenem odstotku. Naložbe se sicer veselijo tudi na šoli, saj lahko tako učenci v praksi spoznavajo, kako prispevati k odgovornemu odnosu do okolja. Mislim, da se s tem projektom kaže učencem, kako se pristopa k odgovornemu ravnanju do okolja, v katerem živiš. Čeprav morda za vesoljno zemljo se zdi to majhen kamenček, pa je pomemben kamenček v celotnem mozaiku ekološkega pristopa. To pa verjetno ne bo edina sončna elektrarna na strehah osnovnih šol v Trebanjski občini, saj se že dogovarjajo za postavitev novih. Prva naj bi bila na vrsti matična šola v Trebnem. Jedrska elektrarna Krško se je na stresnih testih odrezala dobro, pravi poročilo Evropske komisije, iz katerega izhaja še, da v Evropski uniji ne bo treba zapreti nobene nuklearke. So pa v skoraj vseh 134 delujočih jedrskih reaktorjih v 14 članicah potrebne varnostne izboljšave. Iz preglednice priporočil za varnostne izboljšave je razvidno, da je NEK edina jedrska elektrarna, ki ni dobila niti enega priporočila. Da se je krška nuklearka na stresnih testih odrezala dobro, je že maja ocenil predsedujoči skupini evropskih regulatorjev za jedrsko varnost in direktor Slovenske uprave za jedrsko varnost Andrej Stritar. Unija se je za stresne teste odločila po jedrski nesreči v Fukušimi marca lani, da bi izboljšala jedrsko varnost in preprečila, da bi se podobna nesreča kdaj zgodila v Evropi. Testirali so varnost nuklearg pred naravnimi nesrečami, kot so poplave, potresi ter ekstremne vremenske razmere, pa tudi pred nesrečami, ki jih povzroča človeški dejavnik, na primer strmoglavljanje letal ali požari in eksplozije v bližini nuklearg. Škocjanski občinski svetniki so med številnimi točkami dnevnega reda za kandidata za državnega svetnika potrdili Bojana Kekca in se hkrati seznanili še s polletnim poročilom o poslovanju novomeške komunale. Po besedah vodje sektorja ekonomike Ladislava Jakija poslovanje novomeške komunale spremljajo tako na mesečni kot trimesečni ravni. Lahko povem, da za komunalo preko zagotavljamo in ustvarjamo neke rezultate v skladu z poslovnim planom. Ugotavljamo pozitiven poslovni rezultat in tudi za občino Škocjan ugotavljamo, da je rezultat celo nekoliko boljši, kot smo ga planirali. Slabih 14 tisoč evrov pozitivnega poslovanja izida so pol letju namreč dosegli samo na območju občine Škocjan. Konec avgusta pa so bili rezultati boljši še za 2 tisočaka. Ja, jaz sem zadovoljen s tem poročilom, namreč iz tega razloga, ker smo vrsto let poslušali, je bilo veliko izgube, zdaj se je to pokazalo, da z obnovo teh občinskih vodovodov so se bistveno zmanjšale same izgube in seveda tudi so se zmanjšali sama popravila na samih vodih. Lani so imeli v občini skupaj 136 okvar, do danes le 36. Za približno 7% manjše so tudi vodne izgube in zdaj znašajo še vedno neravno majhnih 32%. Premik beležijo tudi na področju ravnanja z odpadki.
Od marca lastnikom zidanic obračunavajo zbiranje in odvoz odpadkov, kar mesečno znese približno 700 evrov. Ocenjujemo, da bomo tudi do konca leta na področju občine Škocjan dosegali podobni rezultat, se pravi porazvetilni, in ne bo potrebno nekih dodatnih subvencij strani občinskega proračuna iz drugih davčnih virov, ampak samo iz naslova in v višini najemnine za komunalno infrastrukturo. V občini bodo tako na račun dodatnih subvencij prihranili 30 tisoč evrov. Pozitiven rezultat ob koncu leta pa bo, če ne bo prišlo do kakšnih nepredvidenih dogodkov, vrnjen v proračun namensko za obnovo ostale infrastrukture v občini. V Sloveniji ločeno zberemo zgolj 40% odpadkov, medtem ko najbolj razvite evropske države 90%. Zato je ozaveščanje prebivalstva o pomenu ločevanja bistvenega pomena, s tem pa tudi akcije, kakršna je Ločujem, zemljo varujem. V novem šolskem letu bodo zaposleni v podjetju Danone Slovenija v sodelovanju z novomeško komunalo za ločevanje odpadkov naduševali skoraj 2100 otrok in učiteljev. Tokrat sodelujejo novomeški šoli Grm in Center ter Šentjernejska, kjer so akcijo danes tudi začeli. Smo že več let ekošola in podpiramo vse zelene vsebine, poučujemo otroke v teh vsebinah in zato je ta projekt še dobrodošel, da se spet spomnimo na to, da je narava pomembna, da je potrebno ločevati odpadke. In mislim, da je to prava odločitev, kajti vidimo, koliko imamo plastike in ostalih, bom rekel, materialov, ki mogoče do sedaj niso bili ločeni, pa v tem trenutku potujejo na prava mesta. Učenci bodo z veseljem sodelovali v akciji. Doma ločujemo, pa zelo smo tako, drugače pa v šoli tudi ločujemo pa to. Jaz sem pa tudi pri prostovoljcih, pa imam za maške, kartuše, pa baterije pospravljam. Ja, doma ločujem odpadke, sploh pa zdaj, kaj ta akcija, ne. Drugače smo jih pa tudi že prej začeli, ne, in jih bomo tudi nadaljevali. Cilj projekta Ločujem zemljo varujem je enak kot v minulih dveh letih. Povečati ločeno zbrane odpadke za več kot petino. Rezultati, ki smo jih lani dosegli v osnovni šoli Drska in v osnovni šoli Šmihel, so taki, da moramo razmišljati o tem, da s takimi akcijami nadaljujemo. Z lansko akcijo so se ločeno zbrane frakcije povečale za skoraj 30%, poudarja Križman. Ob tednu otroka se še bolj kot sicer zavedamo ranljivosti otrok in s tem tudi njihove varnosti v prometu. Najbolj izpostavljeni nevarnosti so prav najmlajši udeleženci v prometu. V novomeškem vrtcu Ciciban, tako kot v drugih slovenskih vzgojno-varstvenih zavodih, veliko pozornosti posvečajo varnemu vključevanju otrok v promet. Mi z našimi otroki že od samega začetka, že od prvega leta starosti in skupaj z njihovimi starši sodelujemo v smislu opozarjanja na varnost, na ukrepe v zvezi z varnostjo, na otroške stolčke, na privezovanje na zadnjih sedežih, na varno vključevanje v prometu na cesti, na pločniku, preko zebre. Danes pa je z malčki o varnosti v prometu razpravljal policist. Razveselili so se tudi odsevnih teles. Tako Butan Plin že peto leto zapored donira, torej skrbi za varnost najmlajših v prometu, za donacijo kresničk in drugih odsevnih materialov, torej brezrokavnikov, odsevnih teh trakov. Skupno smo donirali že več kot 10 tisoč materialov. Letošnjo leto torej smo prišli na predšolsko obdobje, torej smo vključili vrtce v to akcijo. Ob te priložnosti so odsevna telesa podarili tudi vrtcu Trebnje. Svetovni teden dojenja, ta poteka od 1. do 7. oktobra, je velika skupna akcija vseh organizacij, ki podpirajo dojenje. Vsako leto ga zaznamujejo v več kot 120 državah po svetu, tudi pri nas. Ker je spodbujanje dojenja tudi naloga osebja porodniškega oddelka v bolnišnicah, so v tem tednu pripravili nekaj promocijskih dejavnosti. Tako so v novomeški bolnišnici v sodelovanju z dijaki srednje zdravstvene šole postavili stojnico v podporo dojenju. Ženske so v preteklosti veliko posegale po dodatkih, zato se vršijo te promocije, ker izhajamo iz dejstva, da je dojenje je bilo, je in bo najprimernejša prihrana za novorojenčke, dojenčke in pa male otroke. To potrjujejo strokovnjaki, potrjujejo znanstveni dokazi in pa seveda zdravje otrok.
V novomeški porodnišnici je ob odpustu dojenih 96% novorojenčkov. Med njimi je tudi Oliver Rok iz Šmarja pri Šentjerneju. Jaz sem rodila v nedeljo in takoj smo začela se dojiti. To je trajalo, mislim, postopek, preden se on navadi, jaz se navadim. Zdaj pa nama že kar gre. Ni nekih začetniških težav bilo? V bistvu ne, tole je zdaj že moj tretji otrok in malo že znamo. Kot je povedala Murnova, je prvega otroka zaradi zdravstvenih težav dojila zgolj en mesec, drugega 8, zato si želi, da bi tudi pri tretjem otroku dojenje trajalo čim dlje. Dolenjski, posavski in belokranjski Romi bodo odslej bolje obveščeni o dogajanju v bližnji in daljni okolici. Pred dnevi je namreč uradno zaživel prvi spletni portal Romski odmevi, ki za zdaj izhaja še v sklopu novomeškega romskega društva Cigani nekoč, Romi danes. V teh dneh pa bo zaživel kot podjetje. Pobudo za portal, ki je prišla iz novomeške romske skupnosti, sta uresničila romska svetnica Dušica Balažek in novi glavni urednik medija Bogdan Miklič. Gre za portal, kjer bomo torej objavljali novice, ki se dotikajo Romov na splošnih straneh. Predvsem, kot omenjeno, pa se bomo distancirali od črne kronike, kajti to je v romskih naseljih lahko zelo, zelo občutljiva zadeva. Odziv Romov na portal je bil izjemno dober, pravita Miklič in Balaškova. Moram povedati, da današnja romska mladina že kar uporablja prenosne računalnike, če lahko tako povem. Prelistavajo vse možne portale in so tudi iz vrst romske skupnosti prišle pobude, da ena taka spletna stran zaživi. K soustvarjanju spletne strani v obliki kolumen so privabili tudi zunanje sodelavce. Upozoril bi na še eno zadevo in sicer, da je to portal, ki je tudi na Facebook profilu in pa portal, ki bo kmalo opisan v razvid medijev in portal, ki je delno sofinanciran tudi strani mestne občine Novo mesto. Čez nekaj tednov naj bi sicer zaživel tudi romski časopis v tiskani izdaji, imenovan Sožitje. Berlinski maraton je z več kot 40.000 udeleženci eden od največjih maratonov na svetu. Tja se je podala tudi ekipa 13 tekačev novomeškega fit kluba. 42 kilometrov dolgo progo so dolenci pretekli v zavidljivo dobrem času na njihovo osebno in trenerjevo zadovoljstvo. Sam nastop je bil enkraten. Vse je šlo po planu, natančno, tako kot je bilo predvideno. Prva polovica je bila dejansko z nasmehom, potem v nadaljevanju pa pravzaprav skozi do konca nekje ni bilo ene tiste krize, seveda pa težko je pa bilo. Steklo se je sansko, dosegli smo 9 novih osebnih rekordov od 13 nastopajočih. Krstali smo 5 novih maratoncev, ki so se podali prvič na tako dolgo preizkušnjo. Lahko sem zelo zadovoljen s tem. Ekipa se je intenzivneje pripravljala na dogodek od začetka avgusta, treningi pa so bili ločeni glede na njihove sposobnosti. Potrebno je imeti motiv, potrebno je imeti seveda tudi klub, v katerem se to doseže skupaj s prijatelji klubskimi in pa seveda pod budnim očesom Primoža. Vnovičen dokaz, da je na Dolenjskem veliko dobrih tekačev, dodaja Kobe. Košarkari novomeške Krke so v drugem krogu regionalne ABA lige gostovali pri beograjskem Partizanu in visoko klonili z 60-79. Favorizirani beograjčani so bili vse skozi v vodstvu, novomeščani pa jim tokrat niso bili dorasel tekmec. Največ točk za Dolenjce je dosegel Edo Murič in sicer 16. V ponedeljek pa krkaši v domači dvorani gostijo moštvo Zadra. Ob koncu še vest, da so znani rezultati ocenjevanja državne komisije v projektu Moja dežela lepa in gostoljubna. Metlika je slavila v kategoriji manjših mest, Podbočje pa med izletniškimi kraji. Iz uredništva novic vam želimo le še prijeten večer in nasvidenje.